Drage gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Sem Bojan Požar. Dva dni po razkritju bančnega računa novega mariborskega župana Saša Arsenoviča v Švici, Cirihu, kamor ne bi bilo nakazanih najmanj 4 milijone evrov, se Arsenovič že znašel pod lupo Komisije za preprečevanje korupcije. Preiskavo Arsenovičevih, tako imenovanih švicarskih poslov, pa je napovedala tudi davčna uprava. Ni kaj za dodati. Novopečenega mariborskega politika pač pospešeno dohitevajo sporni posli iz njegove preteklosti, sam pa je tako praktično že postal politično truplo. In vedno manj možnosti je, da bo na tej funkciji, to je s točko mariborskega župana, uspešno dočakal konec tega mandata. Danes pa se bomo pogovarjali o famoznem drugem tiru in najbolj pogosti besedi, ki se pojavlja zraven tega velikanskega projekta. To je korupcija. Ali megaprojekt je enako megakorupcija. Zato sta danes z menoj dva eminentna sogovornika, naš stalni komentator Ivan Simič in profesor Jože Duhovnik. Ivan in gospod Duhovnik, lepo pozdravljena. Dobar večer. Zdaj, preden pridemo v debati na drugem tiru. Ivan, včeraj si doživel ta incident, neverjeten napad, pretep, brutalen pretep. Kako se počuti zdaj? Vesel sem, da si tukaj. No? Mislim, jaz se počutim v redu. Lahko rečem, da sem to zadevo pozabil za mano. Glede na to, da sem, da bi mnogi zdaj videli, tako kot zgledam in kakšen sem, vsak bo rekel, mogoče pa sploh napada ni bilo, zaradi tega sem tudi Bojan tebi zavrtel posnetek, da si videl, da se je napad res zgodil. Ja, jaz bi sam mogoče, Ivan, te hitro prekinjam, no, da žal mi je, da gledalke pa gledalci si ne morejo gledati tega posnetka, jaz sem si ga prej videl, no, traja nekaj sekund, ne, Ivan se približuje, mislim, da je bila ura 6 minut, okoli 6. ure zjutraj, ne, takrat, ko vsak dan prideš v pisarno, poskušaš priti v vstopiti v poslovno stavbo, napadalec priteče na posnetku, je videti jih 10 metrov stran, ne, 8-10 metrov, te napade od zadaj, začne pretepati, ti padeš na tla, te brca in potem pobegne, ne. Ja, na posnetku se tudi vidi, da je zakrit za kapuco, ne, da ne gleda v kamero, ne, kar pomeni, da je bil na nek način pripravljen na to situacijo. Kako ti to ocenjuješ? Gle, jaz to ocenjujem, pač nekdo se je odločil, da mi pošlje neko opozorilo, to opozorilo sem prejel. Zdaj pač moram mogoče analizirati, bi moral analizirati zakaj in kako, ampak mislim, da se s tem ne bomo ukvarjal. Policija, ki je tudi prišla, je opravila svoje delo profesionalno. Vsi vemo, da v taki situaciji je nemogoče odkriti, kdo je, tako da za mene je zadeva zaključena, življenje gre naprej in se s tem ne bom več obremenjeval. Skratka, ne boš poskušal niti kaj raziskovati, kakorkoli. Raziskovati ne morem, ker je šlo za lažje. Vem, samo ti si vendarle bivši kriminalist, ne? Ja, jaz sem bivši kriminalist, zato vem, kako zadeve grejo. To je pač lažje poškodbo, oziroma sploh ni poškod, ker nimam nič posebnega. To bi moral preganjati na zasebno zadevo. Jaz sem včasih vlagal veliko tožb in se mi ne hodi ne po sodiščih, ne po policiji. Jaz bi se sam policiji zahvalil za res za profesionalni odnos in naredili so, kar so lahko naredili. Povedali so, kaj in kako se zadeve odvijajo, tako da nimam kaj časa. Bil sem v kliničnem centru na urgentnem bloku na pregledu, ugotovili so, da ni ničesar resnega in nima smisla. Bom pa zdaj malo bolj pozoren, to pa je. Obračal sem kaj zdaj bolj skrbel za svojo varnost? Prav gotovo. Obračal sem bom levo desno, mogoče bi lahko tudi kakšen kung fu upisal. Ampak to bom videl, če nisem prestal za to. Čeprav s takim napadom od zadaj, Ivan, jaz ne vem, če te lahko... Ne, mislim, da tu skoraj tisti ljudi, ki me oči zadaj, bi lahko na to reagiral, tako da, ampak dobro. Dobro, Ivan, še enkrat, fajn, da si z nami. No, veliko ljudi te je podprlo, včeraj sem videl na socialnih omrežjih. Ja, jaz sem presenečen. Sem presenečen na to podporo, se vsem zahvaljujem, ampak... Tudi evropski poslanec Franc Bogovič med njimi. Ja, no? Ampak jaz pravim, zdaj dajmo s tem zaključiti. Jaz ne bi s tem niti povezal, kaj pa s politiko, začem čemarkoli, zato ker če nimamo nobenega dokaza, nima smisla karkoli govoriti. Je pa res, da se to ne sme dogajati in jaz sem zanič govoril še z enim kolegom, ki je tudi doživel napad v centru Ljubljane, ampak jaz upam, da se bo nekdo spomnil pa bo zbral te podatke, koliko je bilo takih napadov, ker lahko je, da je bil tudi napad slučajen, da je pač nekdo, ne vem, se slučajno odločil, bi imel slab dan. Ne vem, ne bom se slučno s tem ukvarjal. Če imaš slab dan, ne moreš napadati ljudi. Ne? Upam, da ga bodo policisti našli, no, po tem posnetku ga bo sicer težko prepoznati, no, jaz ga nisem. Jaz mislim, da nima smisla iskati, ker se nič ne vidi in tudi se imajo dosti bolj pomembnih zadev. Skratka, Ivan pa gospod Duhovnik, zdaj predlagam, da gremo na drugi tir, ne, to zato, kar smo danes tukaj. Predno gremo k debati, pa pogledamo en promocijski video, katerega lastnik pač je družba 2TDK, ne, vladno podjetje, ki je zadolženo za projekt drugi tir. Na odseku med Divačo in Črnim Kalom trasa poteka skozi dva tunela, ki sta tudi najdaljša na njeni poti do Kopra. Prvi je dolg 6714 in drugi 6017 metrov. Proga pride na površje na območju doline Glinščice med vasema Mihele in Beka in jo prečka prek dveh mostov, ki jo povezuje pokrita galerija.
Takšna sodobna rešitev zmanjšuje vplive na občutljivo okolje doline Glinščice, skozi katero so že stari Rimljani napeljali 14 km dolg vodovod do središča Trsta. Pri Črnem Kalu, podobno kot avtocesta, tudi železnica prečka Osapsko dolino. Viadukt Gabrovica meri 452 metrov in poteka na višini med 10 in 60 metri. V nadaljevanju trasa poteka skozi serijo predorov in nato z viaduktom Vinjan prečka dolino Vinjanskega potoka. Viadukt dosega višino 60 metrov in je opremljen z zaščito proti hrupu in vetru. Zadnji predor drugega tira poteka pod Plavjami ter v zaledju zgornjih in spodnjih škofij. Proga se potem v dolini Rižane priključi na že omenjeni izvlečni tir, ki prečka Rižano in se priključi na tovorno postajo Koper. Večina drugega tira med Divačo in Koprom bo torej tekla pod površjem. Čeprav bodo po njem potovali milijoni in milijoni ton tovora, bo to minimalno vplivalo na občutljivo naravno okolje in življenje ljudi v bližini proge. Ja, ta povzetek izgleda zelo impozanten. Gospod Hodnik, najprej da kot neko pojasnilo, no, gledalkam pa gledalcem, zakaj se pravzaprav vi ukvarjate z drugim tirom, oziroma zakaj ste pravzaprav vi danes tukaj? No? Vedeti, da v tem filmu predstavljajo prvič tovorni vlak, ja, ki je bil zamenjan z potniškim vlakom italijanskega proizvajalca na predstavitvenem filmu pred dvema letoma. Šele ko smo mi zahtevali, da se pogovarjamo o dvotirni progi in pa o pravem tovornem vlaku, je prišlo naenkrat do spremembe in to je dodatno bilo treba seveda popraviti in tudi plačati. To je... Gospod Hodnik, ne vem, če sem se mi da prej slišala, no? Vprašal sem vas, zakaj se vi ukvarjate konkretno, ne, z drugim tirom. Ja, pogledajte, to je zgodovina... To je treba pojasniti, ne, ampak ne preveč tu zgodovino, tako v stavku ali dveh. Ja. Je, leta 2014 je prišla številka, prvič, da ni treba tovornega tira, drugič, da bo stal samo 600 milijonov, potem je prišla pa zna famozna številka milijardo 400. Ko je ta famozna številka bila v slovenskem prostoru dana, je prišel do mene na fakulteti kolega iz fiziki, je rekel, Jože, pa se ti se s tem ukvarjaš, daj ti najdi boljšo rešitev. In tako sem jaz prišel do tiste rešitve, ki je bila najprej z vrvjo, ki je bila samo 800 milijonov, ko je, zdaj imamo ta patent, ravno včeraj smo ga dobili dokončno potrjenega in med tem časom smo seveda ugotovili, da tudi po Evropi vozijo lokomotive z 40 promili. Paste, 40 promilov proti 17 promilov pomeni, na 1000 metrov se lak dvigne za 17 metrov ali pa 40 metrov. In mi mislimo, da ta krak Divača-Koper je dovolj kratek in dovolj primeren, da se poveča dvig železniške proge, to je eno, s tem se zmanjša cela dolžina in seveda zraven potegne tudi bistveno manjše stroške. Ampak ko pravite vi, koga mislite vi pod mi? To v tem primeru pomeni skupina strokovnjakov, ki jih je okoli... Recimo 16 jih je bilo na začetku, zdaj jih je 20, zdaj se jih pa priključili tako, da nas je okoli 35. Ampak zdaj, da rešimo eno tako izhodiščno vprašanje, ne? Ampak to je vprašanje tudi ne samo za vas, gospod Hodnik, ampak tudi za Ivana. Zakaj se zdaj ta drugi tir praktično no, od A do Ž povezuje s korupcijo? V čem je problem? Problem je v tem, da se celotna finančna struktura ni nikoli predstavlja v celoti slovenski javnosti. In ker se ni v celoti... No, pa, kako to mislite? Sej vemo, številke vemo, cene vemo, ne? Vidite, ja. Jaz se oproščam, gospod Požar. Ja, vi ne veste nič. Zdaj, ker vi še vedno sanjate o enotirnem progi, ki je vredna približno milijardo, potem sanjate o tem, ste slišali, nekje ste bilo zapisano, da zdaj povečujejo te servisne cevi na večji presek, pa ne bilo samo milijardo 200, brez železniških tirov, brez signalizacije, brez napajanja. Zato vam pravim, da sanjate. In vi ste čist normalen slovenski državljan, ki vas PR-ovci vsak dan bombardirajo, kako je to pošteno delo. Oni naj napišejo predračun za enotirno progo, za dvotirno progo, potem pa odštevajo nazaj, koliko bi bila
sedanja izvedba enotirne proge z pred začetkom, recimo z nekim predfinansiranjem 14 km ali pa 17 km cevi. In ker vi sprejemate to informacijo, ste prav vprašanje začel žal napačno. Ivan, zakaj pa ti misliš, da se to povezuje s korupcijo? Torej, s korupcijo pač povezuje ljudje, ki govorijo, da gre za korupcijo, zaradi tega, ker je zadeva netransparentna, torej sploh zdaj, ker sem poslušal dr. Duhovnika o teh številkah, da tista številka 1,2 milijarde ne zajema vsega, torej ne zajema tirov in tako naprej, kar je za mene nesprejemljivo, če je to res. Kajti, če nam nekdo želi predstaviti številko in če to, to zadevo, ki smo slišali 1,2 milijarde brez DDV, jaz pričakujem, da je to na ključ, pomeni vlak se zapelje in zadeva zaključena. Potem so mi nenavadna ta odstopanja, potem je nenavadno, zakaj ne delamo dvotirno progo, zakaj delamo samo en tir. Kaj bo čez nekaj časa, ki se bo promet še povečal, pomeni, se bodo vlaki čakali in tako naprej. In normalno, pri nas v Sloveniji vsaka zadeva, ki se gradi, se potem prvo ugotavlja, kdo bo izbran, potem, če pade razpis, se govori, da je bilo vse skupaj nameščeno, da se hoče nekomu drugemu dati in to ljudje začnejo takoj povezovati s korupcijo. Imamo tudi slabe izkušnje iz preteklosti, kjer je vsak posel bil preplačan, ker se je z naknadnimi obračuni, bom rekel, z naknadnimi začasnimi situacijami to povečevalo. Ljudje so dobili občutek, da je nekdo od tega nekaj imel, nekateri so celo vedeli, da je nekdo nekaj od tega imel in zato je tak občutek ostal. Čeprav jaz menim, da jaz bi govoril o korupciji takrat, ker bi videl, da se korupcija dejansko zgodi, ker imamo neke dokaze, da je bil neki denar, recimo, da so bila neka nakazila in tako naprej, kajti da meni nekdo reče, da se korupcija dogaja, pa da ne more odkriti. Jaz pravim, da vsako nakazilo ima svojo progo in jo lahko brez problema odkriješ. To se pravi, če jaz razumem, gospod Duhovnik, vas, ne, vi lahko zdaj že od, tako na palec recimo rečete ali pa napoveste, koliko denarja naj bi tukaj zginilo nekako pač izpuhtelo med projektom, ne? Gospod Simič je bil v državni upravi. Približen ve, kaj pomeni uredba o enotni metodologiji. Za vsako šolo, ki je vredna več kot 3 milijone, 2 milijona pa pol po tej uredbi, se mora narediti DIP, to je dokument o investicijskem vlaganju, potem se mora narediti PIZ, to je projekt investicijskih zahtev, predinvesticijskih zahtev in na koncu se šele izvede tako imenovani idejni projekt, ki omogoča pravo vrednost. Tu ni nobene velike znanosti. Vi imate kilometer tunela. Pa to so zakonske postavke, ne? Kako, ne? Na eni strani imate zakonske postavke, ki jih morajo pripravljalci take investicije pripraviti. V tem primeru je bil za enotirni tir, po drugem tiru, ne, enotirno progo, pardon, po drugem tiru je bila pripravljena približna analiza. Za drugi tir je pa gospod predsednik takratne slovenske vlade, dr. Cerar, rekel, če pa civilna iniciativa zahteva dvotirno progo, mo pa še mi dvotirno progo naredili. To ste vi civilna iniciativa, ne? Ja, civilna iniciativa, pa še drugi so bili, ne? In potem je on rekel, bomo pa še mi naredili in je naenkrat padla številka 97 milijonov je za doseganje dvotirne proge. In takrat so znani ekonomisti, ki so sodelovali, približno 200 milijonov evrov so dobili za razne investicijske načrte, trdili, da je to dovolj. Mi pa trdimo, da je to brez železniških tirov, brez signalizacije, brez napajalnega toka in tako naprej in tako naprej. In dejstvo je, ko bojo oni naredili tako, kot se dejansko znašajo nad malimi projekti po občinah, med malimi projekti po Darsu, se ne iznašajo tudi iz Ministrstva za finance nad tem projektom in ne uveljavljajo uredbo o enotni metodologiji. To je ključen poudarek, ki ga mi zahtevamo. Mi ne zahtevamo ne nelegalnost, ampak zgolj legalnost vseh postopkov. In takrat bo padla famozna številka, ki jo mi skozi poudarjamo od 2,5 do 3 milijarde. Pričemer, moram takoj povedati, nobenih turških izvajalcev, nobenih kitajskih izvajalcev, ampak lepo slovenske izvajalce. To nisem čisto razumel na koncu, kaj želite povedati? Ne morajo zmanjševati kot skupina okolje pa Damjana, ki pravi, ja, ocena ne, bi pa... Ne, razumem, nisem razumel to, kaj vi ste proti temu, da bi sploh vključili kateregakoli izvajalca iz tujine, kako? Ni res. To nisem razumel. Ja, dejmo v predračunski vrednosti morajo biti podatki po enotnih cenah. In šele potem, ko se začne konkurirati,
šele takrat vi lahko dobivate tržišne cene. Eno je projektna ocena, ki mora biti v PGD projektu definirana, in drugo je potem ocena na trgu. Ker ste me izval, bi rad povedal primer, da bo tisti, ki se... Samo eno stvar bi še rad, čisto gospod Dohodnik, ampak se, mogoče se zdaj tukaj motim, ampak mislim, da je tudi Ivan podobno razumel. Skratka, za to ceno, ki jo zdaj ponuja ta hip vlada Marjana Šarca oziroma ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek, mislim, da je 1,2 milijarde drži, ne? Brez DDV, ja. Tako, ja. A to pomeni, da zdaj mi ne dobimo v celoti na ključ projekta, ampak samo en del. Ja, tako sem jaz razumel. Ja. Eno tirno progo in en del servisnih cevi, ja, pri čemer sploh niso v celoti upoštevali viadukta in 4 tunele. No, to mislim, da moramo še malo bolje razčistiti, ampak zdaj gremo na oglasni blok, pa se vrnemo k drugemu tiru takoj po oglasih. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Pogovarjamo se o drugem tiru in korupciji. Z menoj sta Ivan Simič in pa profesor Jože Dohovnik. Zdaj, v odmoru, ne, med oglasi smo se pogovarjali, mislim, da smo z Ivanom celo unemela, ne, skoraj, da ob tem, kaj je razlagal gospod Dohovnik. Ampak tukaj zdaj človek ne ve, ali bi se smejal, ali bi se zjokal. No. Bolj jokat. Je, kako? Boljš jokat. Boljš jokat, ampak dejstvo pa je, da bodo neke milijarde šle v nič. Ne. Zdaj, gospod Dohovnik pojasnjuje, jasno in glasno, da mi za to ceno, ki nam jo vlada obljubila, 1,2 milijarde, pa zapravo bomo dobili zdaj čez palec rečeno samo polovico drugega tira, ne, približno tako. Tako je. Ampak opozorili ste še na eno stvar, ne, da za ta projekt že v izhodišču ni bila narejena dobena recenzija, ki bi po zakonu sicer morala biti, ne, za vsak projekt, ki je dražji od približno 2,5 milijona evrov, ne, davkoplačevalskega denarja. Zakaj pa tukaj ni bila narejena recenzija? Zaradi tega, ker je sistem v povezavi, in to je ključen problem korupcije. Pri nas imamo stampedo projektantskih hiš, ki so zaščitene kot kočevski medvedi. Dej pa, da vam razložil. DRSI je direkcija, ki razpisuje preko ministrstva. Potem je zraven enka DRI, ki ima javna pooblastila, tako da lahko konkurira na svobodnem... Mogoče bi bilo dobro, če bi vi ne bi uporabljali gospod Hodin kratice, ampak bi pojasnil, kaj to pomeni. Ne? Ja. Se upravičujem. Mislim, ker vam je to vse jasno. No? Pa Direkcija Republike... Nama z Ivanom nekak tudi, ampak fajn je, da povemo. Mi, da se dela pametno. Jaz se delam pametno, da razumem. Ja, Direkcija Republike za Slovenije za infrastrukturo, dejmo raž za imeni. Gospod Topolko. Uh-huh. Bo vsem jasno. Potem je DRI, da ne bom predal govoril, je gospod Kač. Tam je gospod Cerkovnik, vodja projekta. In potem je zraven 2TDK, to je ta družba, ki jo upravlja v tem trenutku gospod Zorko. Pasta, ampak najhujše je to, ne, da je bil zakon o 2TDK-ju sprejet in gospod Stanko Štrajn je ugotovil, da se ta zakon sploh ne izvaja, ker 2TDK nima koncesije. Ker pa nima koncesije, oni ne smejo podpisovati, niti potrjevati investicijskega programa, ki je bil zdaj januarja sprejet, zaradi tega, ker nimajo pooblastil. Če ga pa sprejemajo, je pa tako kot pri maketi. Naročnik naprej določa, oziroma, pardon, izvajalec, naprej določa, kako mora biti določen tir narejen, ta naročnik, v tem primeru je pa DRI, ministrstvo in seveda vlada, so pa sprejeli v 3 dnevih investicijski program. In ta investicijski program je to je DSPN, ne, to je projektni svet za civilni nadzor, bom pod domače spet povedal, gospod Bajc pa Pintar, ko so pregledali, so ugotovili, da je nekonsistenten, neprimeren in ima polno zavajajočih podatkov. In ob tem mnenju je vlada to mnenje pri sprejemu tisti četrtek dobila in vlada enostavno potrdi investicijski program. Samo jaz tu, gospod Dohovnik, nekaj ne razumem, pa mislim, da tudi Ivan Simič ne bo razumel. Zakaj se potem, recimo, zdaj, ko pravite, je praktično vse na robe, a je tako, Ivan, ne? Ja. Ja. Zakaj se potem rine v to, na tak način? Zakaj se to ne naredi tako, da bo vsaj velika večina tega dela ok? Gospod Požar, spet ste dobro uveščen, ampak še zmeraj premal. Ja.
Veste, gledajte, dem preskoču. Zato smo vas povabili, da nam pojasnite. Sam jaz vem, kako jaz dojemam to. Oni rečem zato, da je vse urejeno, ker ljudje, ko slišijo Ministrstvo za infrastrukturo, Vlada Republike Slovenije, ste rekli, da je vse v redu, oni verjamejo, da je to vse v redu. Če se bo čez par let ugotovilo, da ni vse v redu, bodo pač rekli, to so krivi oni prejšnji. In tako naprej. Se tako gre iz 4 let v 4 leta. In zato pravim, da dobro, da imamo doktor Duhovnika, da to vse obrazloži, ampak tudi bi se te za ta zadeva morala slišati tudi na vladi in tisto, kar jaz skozi govorim. Če bi nekdo v vladi odgovarjal za slabe projekte, potem se ne bi tako delal. Poglejte, da vam povem na primeru. Ko ste prej omenil, karavanke, ne? Karavanke, ja, recimo, karavanke je 10-krat manjši problem, točno, oziroma 10-krat manjši posel. Ne, lejte, ne? Jaz sem se cel življenje z investicijskimi projekti ukvarjal. Jaz priznam, da na cente ne znam narediti kalkulacijo pri razno raznih avtomobilskih delih naših slovenskih podjetij. Priznam pa, da pa investicije pa kar dobro zastopam. Pa vam bom povedal primer. Tunel karavanke je vreden 90 milijonov, 89 pa tako naprej, to je turški proizvajalec. Naša podjetja so dala vrednost od 105 do 115 milijonov za isti projekt. Razlika 15 milijonov. Pričem je ta turški proizvajalec zgradil že nič koliko teh, ne, podobnih predolov. Ja, vidite, v tem je problem. On ima reference, naši domači dobavitelji morajo pa 15 milijonov biti dražji, ker morajo plačati 10 do 12 milijonov za reference. Veste, to se normalno plačuje. Tudi ko sem jaz bil v Litostroju, smo to morali plačati, da si sploh reference dobil. Pričemer pa tist preostanek 2 do 3 milijone je pa še malo za na kruh namazati. Recimo kolektorju, gradbenemu podjetju, Kranju in tako naprej. In če bi ti ljudje, ki zdaj odločajo o tej zadevi, razumeli, kako se investicije obračunava, bi seveda to sprejeli kot verodostojno. Zdaj bom pa za tega, da smo ne jokal, ker se moramo danes kljub vsemu smejati, ne? Je popustil pa pepelnica, pa da je spet dan veselja. Ne? Veste, to je tako, ko sem danes dobil še podatek, da je 40% poslancev v slovenskem državnem parlamentu prišlo iz Zavoda za poslovanje, potem jaz to čist razumem. Ivan, si slišal ta podatek. Ne, jaz ga moram sicer še preverjati, no, meni se diši številka zelo visoka. Ja, ti ga preveram, ampak jaz ne morem verjeti, da je to res. No, meni so danes povedali, jaz ga prevajam naprej, ne? Ja, in kako boste zdaj to nekako inkorporirali v drugi tir? V drugi kaj hočete tir, povedati vrejte, s tem, ja? V drugi tir pa to, ne? Ker želijo na vsak način... Ne, hočem reči, kakšno vezo ima 40% poslancev, ki ne bi prišlo iz Zavoda za poslovanje z projektov drugi tir, to mislim. Bojo potrdil, ker je, tako kot je gospod Simič prej povedal, bojo potrdil, ker je ministrstvo, resno ministrstvo, za infrastrukturo to potrdilo. 2 TDK, ker so tam sami resni ljudje, tam je nadzorni svet, ki ima sicer problem koruptivnih elementov, ker so konkurenčne klauzule. To se je bilo vse potrjeno. In to so potrjevali, ne morete verjeti, v 4 dnevih. Samo 4 dni, to so tako pameten, mi delamo približno na tem projektu okoli 4 leta, oni v 4 dnevih potrdijo, da je ta investicijski program zares. Ko gledate strukturo, zanimivo, 4 dni je rabu nadzorni svet za 2 TDK, da je potrdil ta investicijski program, en teden so pa rabili, da so prenesli pooblastila na 2 TDK, da je bil imenovan, da je on vodja tega investicijskega programa. To se pravi, en teden za formalizem, medtem ko 4 dni za špeh, ki je v investicijskem programu. To je tistih 341 strani, ki jih tako radi ponavljamo. Ampak je to zdaj neka politična inercija, da se to zdaj vali kot neka snežna kepa, ki je vsak dan večja, ali je to nek načrt, kako v principu tukaj nekaj ukrasti? To je načrt. V takšni zmedi, no? Ja. Glejte, to je načrt. Ko so vsi Slovenci gledali, kako je ta maketa šla, ne morete verjeti... Zdaj, maketa pa stane samo 130 tisoč evrov, ne? Ja, ampak gledajte, maketa ima svoj šarm, zaradi tega, da se razume. Ja, pa ko je maketa bila kot snežna tako, ja, kepa prevaljena, ne morete verjeti. Gospa Pelko naenkrat dobi službo, zato bo tele 2 TDK zaposlil 50 naših ljudi, ker naši ljudje so to zaslužili. 50 ljudi krat 50 tisoč, povprečno tak ljudje stanejo v pisarnah, ne? Veste, to so resni ljudje, ne? Resni strokovnaki v pisarnah, je to samo recimo 50 krat 50, 2 milijarde, 2 milijona pa pol. In potem, pa je to sploh normalno, tudi Ivan, to me zanima tvoje mnenje, da se recimo ustanovi vlada
posebno podjetje za en projekt, da je to normalna stvar. In potem tako množično, kot zdaj razlaga gospod Rovnik, zaposluje ljudi. Vse jaz to že nekaj opozarjam, da je preveč zaposlovanja, da je enostavno izmeriči službe za tiste, kot je rekel dr. Rovnik, za svoje ljudi. In za tega jaz že vse čas zagovarjam, da ko pride nova vlada, bi vsi morali ostati brez služb. Ne, govorim o ustanovitvi posebnega podjetja za en projekt. Ja. Oni ustanavljajo pač podjetje. Razlogov je lahko več. Zaradi tega, da so rekli, da je to DO, ki je izločen ven iz vlade, za njega ne bodo veljala pravila, ki veljajo za državno upravo in tako naprej. Tam lahko zaposliš nekatere ljudi, nekdo je lahko direktor, nekdo je lahko pomočnik, namestnik itd. itd. In zmeraj lahko rečeš, da je to neodvisno, podjetje dela izvan proračuna in tako naprej. Tako da jaz jih... Čeprav zdaj kadrovsko, gospod Hovnik, ne, pa Ivan, tu zdaj, to podjetje je zdaj prevzel gospod Dušan Zorko, ne, ki je prej vodil pivovarno Laško. Ne. Skratka, on je korekt menedžer, ne. Zdaj, tu bi težko zdaj njemu karkoli naprej učitelj. Ne. Glejte, pa vse glih je treba razumeti, kaj se dejansko... Ne, to se verjetno strinjamo, ne. V vsakem primeru, normalno. Gospod Zorko je na zadnjem odboru za nadzor javnih financ, je razlagal na začetku, ker je dobil besedo, kako to zgleda, ko smo mi iz civilne iniciative predstavili, kje so glavni problemi in zakaj moramo te probleme resno obravnavati, je on po tistem v drugem krogu izjavil, ko sem prišel na ta odbor, sem bil prepričan, da bomo z lahkoto to naredili. Sedaj po tej razpravi sem pa zaskrbljen. Ampak zdaj, kolega Pretinač, ne, on je, recimo, njegova teza je, da do tega drugega tira pravzaprav sploh ne bo prišlo, ker ta vladna ekipa, ki je zdaj, ne bo sposobna izvesti razpisa. Recimo malo prej Karavanke, ne, smo že nekaj debatirali, samo 90 oziroma 100 milijonov, pa vidimo, kaj se dogaja. Avstrijci pa lepo nazaj mirno kopljajo, bodo vsak čas pogledali že pri naši strani ven. Kako bomo potem tukaj izvedli razpis, ker gre za 1,2 milijarde? Ta razpis bo narejen po odsekih, narejen bo za vnaprej dogovorjene posle in sistematično bojo izbijali. Vi morda kako? Ne veste, kaj se... bodo kaj? Izbijali vsako konkurenco. Aha. Gospod Topolko je insistiral v zadnje pol leta, da revizijska komisija Slovenije ne sme dovoliti nobenega prigovora, ki bi bil dan, od tujega konkurenta. Veste, kaj je pa glavni pogoj? To se pravi, tukaj se bo favoriziralo isključno domača podjetja. Zelo preprosto. En sam člen je, vsak, ki nastopa kot tuji konkurent, mora imeti odgovornega projektanta, ki ima izpit iz opravljene slovenščine. Zdaj, da se v te malo nasmejalne, če bi šli mi v prejšnji parlament in zdajšnji parlament, boste videli, koliko parlamentarcev govori kockasto slovenščino. Ampak to zdaj pomeni pa kaj, kako bodo pa prišli, kako bodo pa naša podjetja dobila te tako imane reference, da bodo gradile te tunele, če jih zdaj nimajo. Zaradi tega pa potrebujejo Karavanke, kjer je zdaj le ponovno vložena. To je trening, kako? To je trening za 4 kilometri, potem bojo pa razpisali. Veste, to je pa spet zdaj vprašanje investicije. Ne? Nikjer to se pa po vašem mnenju se že zdaj točno ve, kdo bo delal drugi tir. Kljub razpisom, ki noben še... problem, poglejte, lahko na prste preštejete. Kolektor ima referenco v finančno dobrem stoječem podjetju, ki je na račun strojne industrije, kjer ljudje delajo v fabriki noter, dobil relativno visok kapital in to bo prenesel v gradbeno dejavnost, ki je kritična zaradi tega, ker imate pogoj garancije za 10 let. Ja, garancije za 10 let. In zakaj potem to počnejo? Zaradi tega, ker je zidar SCT presahnul. Jaz sem bil pa SCT-ju 2 leti, poznam strukturo investicije, kako se nastavi. Sam za mano so šele začeli delati, sta pravi imen. To se pa vse te govorice, da je kolektor že vnaprej izbran, ne, to je Stojan Petrič, tudi lasnik dela, zato da gradi drugi tir, držijo, kako? Tako je in zraven bojo, kolektor zdaj v tem trenutku že gradi dodaten tir v Kopru, to je direktno naročilo, čeprav je Luka državno podjetje, ampak on je kar dobil. Primer Luke, kako je oddala kolektorju to naročilo, je primer recimo ljubljanskega letališča Brnka, ker je Fraport, ko je bilo že vse dogovorjeno, pa so ugotovili, da je tista Excel datoteka, ki določa dodatna dela, problematična in zaradi tega, ker je Karavanke so padle, so tudi Fraport letališče prekinuli in gre v nov razpis. Samo pri nismo, Kopru pa ne. A nismo mi svet Evropske unije in so potrebni mednarodni razpisi?
No, zaradi tega je tudi ena akcija, sicer solerska akcija gospoda Vilija Kovačiča, in znano je, da je obisk Evropske investicijske banke pred mesecem pa pol bil samo zaradi tega, ker je on v novembru poslal gor, kaj bojo vse uničili za tem drugim tirom. Pri nas so to seveda zakamuflirali, Vilija Kovačiča so skrili, češ kao, da ga ni tukaj, in kazali so samo iz ministrstva ljudi, kako sodelujejo z Evropsko investicijsko banko. Poglejte, tudi to, morbiti je ta podatek vam ušel, ne? Ko smo mi predstavili pred 3 leti varianto, ki bi bila 800 milijonov namesto 2,5 milijarde, je bilo rečeno, vse je dogovorjeno, mi nimamo izbora ena drugačnega, kot je zdajšnja varianta. Ko so pa prišli Jaspersu v Evropo pred investicijsko banko, Jaspers je tako kot ena svetovalna firma. Paste, Jaspers je koruptivna firma, ker ima negativno mnenje računskega sodišča Evrope in ni res, da je to spoštovana firma. To je gospod Leben, čeprav je zdaj v tem primeru težko govoriti, ker je pač on ni več minister. Ne? Ja, ampak, je še, no? V odhajanju. Ja. Dejstvo, da podpisuje, ja, v odhajanju. Dejstvo je, da je on zlagal Jaspers, kako je to pomembno. Pa vendar je Jaspers zahteval dodatni 2 varianti, eno leto po tistem, ko smo mi predlagali, Jaspersa so upoštevali, potem so pa Jaspersu povečali koeficient ekološke, to je vse v tunelu, ekološke neprimernosti za 5-krat. In to vse piše v tem investicijskem programu, ki ga so po pomoti javno objavili 15. januarja. Zato šele zdaj vemo, kako smo bili zapeljani. In to je dovolj primerno izhodišče, da smo mi potem seveda prijavili... Ja, mislim, da je za ovadbo, ne? Ovadbo. Ja. Sam zaradi tega, ker se šele s tem, ko je 15. januarja bil investicijski program predan v javnost, smo ugotovili, kako so nas skozi zgodovino sistematično zavajali. Zdaj, čas nas ful priganja, ampak povedi mi konkretno, imamo še minuto, koga se pa vi uvadili? Vse tiste, ki zvestno, zavestno in z polnim trebuhom sodelujejo v tem procesu. Dobro, lahko 3 imena poveste, no? Dej bom samo nosilce. Topolko, ne, da povejte 3 imena, ja. Topolko, ja. Kač, aha. Cerkovnik, aha. 2 TDK in gospo Maurerjeva, čeprav smo jo prosili... So javnosti malo, ja, razumem, ja. Gospa Maurerjeva je sekretarka in jaz sem jo osebno prosil, gospa, ne se spuščati na spolzek teren, umirte se, povejte javno, da še niste vse preštudirali, pa vte videli, v kaj so vas pohnili. Ona je vehementno trdila. Ja. Ivan, samo gledava in se čudiva, ne? Ja, ne, jaz pa ne bom mogel. Ja, gremo na oglasni blok, pa se potem še vrnemo na kratko k drugemu tiru. Došli nazaj v dajo faktor. Ivan, tale drugi tir je prava kriminalka, ne? Zaključna misel tvoja. Torej, res, da sem danes malo govoril, ampak mislim, da sem zelo vesel, da sem slišal vse to, kar sem slišal, kar je prijel doktor Duhovnik, in je res prava kriminalka in zdaj me pa se sprašujem tisto, kar eno nam prikazuje, drugo smo danes tukaj slišali, me zanima, kaj je resnico, oziroma kaj bodo visti rekli, ko sem poslušal doktor Duhovnik. Gospod Duhovnik, kdo pri tej kriminalki vleče ključne niti, na kratko? Navedel bom samo odgovorne ljudi posameznih inštitucij. DRSI, gospod Topolko, DRI, gospod Kač in vodja projekta, gospod Cerkovnik. Kaj pa ministrica resorna Alenka Bratušek? Ministrica resorna se doslej ni javno še opredelila o vseh teh napakah, ki smo jih predstavili, pač pa je njena sekretarka na naše vstajanje, da naj to se dokončno odloči, povedala tisto, kar ne bi smela, to je, da se ona pod ta investicijski program podpiše. In če je to izjavila, je ona sokriva. Zraven je seveda tudi 2 TDK, zaradi tega, ker nima po sestanku v Štrajnu jasno opredeljene koncesije. Moramo, čas nas beži, moramo zaključiti. Gospod Duhovnik, najlepša hvala za odrejpo vdaj, veliko ste nam pojasnili. Ivan, tebi tudi hvala, drži se prihodnje dni, ne, pazi na se. No, to je bil današnji 256. protikorupcijski oziroma že protikriminalni faktor. Mi pa se vidimo spet jutri v istem času in seveda ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.